Spoštovane svetnice in svetniki, spoštovani župan, lep pozdrav na prvi konstitutivni seji v šestem mandatu 29. oktobra 2014. Po poslovniku bo sejo vodil najstarejši svetnik, gospod Jože Dovžan, zato prosim, gospod Dovžan, da kar zasedete svoje mesto. Gospodu županu, hvala lepa za zaupanje. Predvsem sem vesel, da vidim med nami ogromno mladih ljudi, ampak zato bomo čim prej začeli, da bomo tudi pokazali, da smo pripravljeni v temu mandatu veliko novega narediti. Predlagan je naslednji dnevni red konstitutivne seje. Prva točka, ugotovitev števila navzočih novoizvoljenih članov. Druga točka, poročilo občinske volilne komisije o izidu volitev v svet in volitev župana. Tretja točka, imenovanje mandatne komisije za pregled prispelih pritožb in pripravo predloga potrditve mandatov članov sveta. Četrta točka, poročilo mandatne komisije in potrditev mandatov svetnikov. Pod peto točko, poročilo mandatne komisije in odločanje o pritožbah kandidatov za župana. In šesta točka, imenovanje komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja. Ob tem bi vas upozoril, da na podlagi drugega odstavka 8. člena poslovnika občinski svetu v dnevnem redu konstitutivne seje svet ne razpravlja in ne odloča. In pod prvo točko predlagam ugotovitev števila navzočih novoizvoljenih članov in bi prosil gospoda Uroša Gazetiča, da ugotovi število navzočih novoizvoljenih članov. 15 jih je bilo. To se pravi na seji navzočih 15 novoizvoljenih članov občinskega sveta. Se je kdo upravičil? To se pravi 15 novo izvoljenih članov občinskega sveta. To se pravi, je eden še na poti. Pod drugo točko predlagam poročilo občinske volilne komisije o izidu volitev v svet in volitev župana. In prosim občinsko volilno komisijo, da poda poročilo o izidu volitev v občinski svet in volitev župana. Prosim lepo. Lepo pozdravljeni tudi v imenu občinske volilne komisije občine Kranjska Gora. Predsednik naše volilne komisije, gospod Hubert Rot, je opravičil svojo odsotnost in me je prosil, da namesto njega pač podam to poročilo na današnji seji občinskega sveta. Če najprej začnem za volilno udeležbo, od celotnega števila upisanih v volilni imenik, to je 4705 volivcev, je glasovalo po volilnem imeniku 2830 volivcev, kar predstavlja 60,15% volilno udeležbo. Izid glasovanja za župana občine Kranjska Gora. Za župana so kandidirali trije kandidati in so prejeli naslednje število glasov. Janez Hrovat 1652, Bogdan Janša 239 in Jure Žerjav 913. Procentualno to predstavlja Janez Hrovat 58,92%, Bogdan Janša 8,52% in Jure Žerjav 32,56%. Glede na ugotovljeni izid glasovanja je občinska volilna komisija ugotovila, da v skladu z prvim odstavkom 107. člena zakona o lokalnih volitvah, da je bil za župana izvoljen kandidat Janez Hrovat, rojen 29.7.1965, podkoren 5C, ker je prejel večino vseh veljavnih glasov, to se pravi nad 50% glasov, zato drugega kroga volitev ni bilo potrebnega.
Kar zadeva samo volitve v občinski svet, pa je bila pa so bili rezultati naslednji. Največ je prijela Alpska lista Janeza Hrovata, to je 1081 glasov ali 39,4% od vseh veljavnih glasov in s tem dobila 8 mandatov. Naslednja je bila lista Jureta Žerjava, 484 glasov oziroma 17,6% in 3 mandati. Slovenska demokratska stranka, 245 glasov in 8,9% in število 2 mandata. Potem so socialni demokrati, 242 glasov ali 8,8% in 1 mandat. Stranka Mira Cerarja, 217 glasov ali 7,9% in 1 mandat, ter Nova Slovenija, krščanski demokrati, 130 glasov, 4,7% in s tem 1 mandat. S tem je število mandatov 16 izpolnjeno in na podlagi mandatov se izvolijo člani v občinski svet. Naslednje liste so pa prijele naslednje število glasov. Neodvisna lista Za našo dolino gre 121 glasov ali 4,4%, Desus, demokratična stranka upokojencev Slovenija, 3,8% ali 105 glasov, lista Glas občanov 76 glasov oziroma 2,8% in Slovenska ljudska stranka skupaj 44 glasov ali 1,6%. No, kot veste, za občinski svet na podlagi mandatov upošteva Dontov sistem, tako da so bili izvoljeni v občinski svet naslednji kandidati. No. Stranka Mira Cerarja, en kandidat in to je Tjaša Prusnik. Lista Jureta Žerjava, 3 kandidati. Izvoljeni so bili Jure Žerjav, Vesna Kovačič in Anton Požar. Slovenska demokratska stranka, 2 mandata. Sonja Kavalar in Bogdan Janša. Socialni demokrati, 1 mandat. Blaž Knjific. Nova Slovenija, krščanski demokrati, 1 mandat. Izvoljen je bil Janez Mlinar in Alpska lista Janeza Hrovada, 8 mandatov, izvoljeni so bili Janez Hrovat, Janja Seljak, Žiga Židan, Katarina Štravs, Blaž Lavtižar, Ena Adžajlič, Jože Dovžan in Branislava Volk. S tem bi bilo moje poročilo podano. V imenu občinske volilne komisije bi tudi vsem novo izvoljenim, predvsem novo izvoljenemu županu, kot tudi vsem novo izvoljenim članom občinskega sveta, iskreno čestitala za izvolitev in zaželela uspešno delo v bodoče. Hvala lepa. Hvala lepa za izčrpno podano poročilo. In prihajamo že na tretjo točko, imenovanje mandatne komisije za pregled prispelih pritožb in pripravo predloga potrditev mandatov članov sveta. No, ob tej točki vam moram povedati, da je župan na podlagi 7. člena poslovnika občinski svetu sklical sestanek nosilcev kandidatnih list, s katerim so bili izvoljeni člani občinskega sveta. Na sestanku smo pripravili predlog mandatne komisije za pregled prispelih pritožb in pripravo predloga potrditev mandatov članov sveta v naslednji sestavi. Gospod Požar, Anton Požar, predsednik, kot drugi član Blaž Knjific, kot tretji član Bogdan Janša. In bi prosil, da ta predlog dajemo na glasovanje. Predlog sklepa, ste že preštu? Ne. Dobro. Predlog sklepa, imenuje se 3-članska mandatna komisija za pregled prispelih pritožb in pripravo predloga potrditev mandatov članov občinskega sveta v sestavi. Anton Požar, predsednik, Blaž Knjific, član, Bogdan Janša, član.
Ugotovitev je soglasna, 16 je glasovalo za, ne? Običajno je, da ob izvolitev člana občinskega sveta predlagamo 10-minutni odmor, da imenovana mandatna komisija pregleda poročilo občinske volilne komisije in mandate novoizvoljenih članov občinskega sveta in izvolitev župana. In bi prosil, da komisija pač opravi svoje delo. Hvala lepa. Lahko nadaljujemo s 4. točko. Poročilo mandatne komisije in potrditev mandatov svetnikov. In bi prosil predsednika mandatne komisije, da poda svoje poročilo. Hvala lepa. Komisija v sestavi Anton Požar, predsednik, in člana Blaž Knifec in Bogdan Janša podaja naslednje poročilo. Poročilo mandatne komisije za pregled prispelih pritožb in pripravo predloga potrditve mandatov članov občinskega sveta. Mandatna komisija je pregledala poročilo občinske volilne komisije o izidu glasovanja na lokalnih volitvah za člane občinskega sveta občine Kranjska Gora, ki so bile izvedene dne 5.10.2014, in potrdila o izvolitvi članov občinskega sveta, ki jih je v skladu z 91. členom zakona o lokalnih volitvah izdala občinska volilna komisija. Komisija ugotavlja, da zoper odločitve občinske volilne komisije, ki lahko vpliva na potrditev mandatov članov občinskega sveta po določbi 100. člena zakona o lokalnih volitvah, na občinski svet ni bilo vložene nobene pritožbe kandidatov ali predstavnikov kandidatur oziroma list kandidatov, zato predlaga občinskemu svetu, da potrdi mandate za člane občinskega sveta, kot jih je ugotovila občinska volilna komisija. Hvala lepa. To se pravi, bom na osnovi tega predlagal sklep za potrditev mandata naslednjih novoizvoljenih članov občinskega sveta. Stranka Mira Cerarja, en član, Tjaša Prusnik. Lista Jurita Žerjava, Jurij Žerjav, Vesna Kovačič, Anton Požar. Vse trije člani. Slovenska demokratska stranka, dva člana, Sonja Kavalar, Bogdan Janša. Socialni demokrati, ena stranka, Blaž Knifec. Nova Slovenija, krščanski demokrati, gospod Janez Mlinar. Alpska lista Janeza Hrvata, pod prvo točko Janez Hrvat, pod drugo Janja Seljak, pod tretjo Žiga Židan, pod četrto Katarina Štravs, pod peto Blaž Lavtežar, pod šesto Ena Adžajlič, pod sedmo Jože Dovžan, pod osmo Branislava Volk. In bi prosil, da se na ta sklep glasuje. To se pravi, da na podlagi prvega odstavka 7. člena poslovnika občinskem svetu je občinski svet konstituiran. Predlagam 5. točko dnevnega reda, poročilo mandatne komisije in odločanje o pritožbah kandidatov za župana in prosim predsednika mandatne komisije, da poda svoje poročilo. Hvala lepa. Mandatna komisija v sestavi Anton Požar, predsednik, in člana Blaž Knifec in Bogdan Janša podaja naslednje poročilo. Mandatna komisija je pregledala poročilo občinske volilne komisije o izidu glasovanja na lokalnih volitvah za župana občine Kranjska Gora, ki je bilo izvedeno dne 5.10.2014, in potrdilo o izvolitvi župana, ki ga je v skladu z določbami zakona o lokalnih volitvah izdala občinska volilna komisija. Komisija ugotavlja, da zoper odločitev občinske volilne komisije o izvolitvi župana občine Kranjska Gora po določbah zakona o lokalnih volitvah na občinski svet ni bilo vložene nobene pritožbe kandidatov ali predstavnikov kandidatur, zato predlaga občinskemu svetu, da sprejme ugotovljeni sklep, ugotovitveni sklep o izvolitvi Janeza Hrovata za župana občine Kranjska Gora v skladu z ugotovitvijo občinske volilne komisije. Hvala lepa. Na osnovi tega
predlagamo ugotovitveni sklep na podlagi poročila mandatne komisije. Občinski svet ugotavlja, da je bil za župana občine Kranjska Gora izvoljen Janez Hrvat in bi prosil, da gre to na glasovanje. Hvala. Čestitam novemu županu in bi prosil novo izvoljenega župana, da se mi pridruži. Jani, hvala. Na osnovi ugotovitve, da je Janez Hrvat izvoljen za župana občine Kranjska Gora, prav tako pa mu je bil potrjen mandat za člana občinskega sveta, torej na podlagi 37. člena B zakon v lokalni samoupravi sta funkciji župana in člana občinskega sveta nezdružljivi, zato pozovem novo izvoljenega župana, da poda izjavo glede sprejema mandata župana. Izjavo bom prebral. Spodaj je podpisan Hrvat Janez, rojen 29. julija 1965, izjavljam, da odstopam z mesta občinskega svetnika občine Kranjska Gora zaradi izvolitve na mesto župana. Hrvat Janez. Na osnovi izjave gospoda župana je predlagam naslednji ugotovitveni sklep. Zaradi nezdružljive funkcije župana in funkcije člana občinskega sveta po določbi 37b člena zakona o lokalni samoupravi in na podlagi podane izjave Janeza Hrvata o sprejemu funkcije župana preneha mandat Janezu Hrvatu za člana občinskega sveta občine Kranjska Gora. O sprejetem sklepu se obvesti občinsko volilno komisijo. Prosim za glasovanje v tem sklepu. 15 za. Sklep je sprejet. Prosil bi pa Egidijo Košir Mrlje, da poda pojasnilo glede postopka imenovanja nadomestnega svetnika. Po zakonu o lokalnih volitvah je postopek določen tako, da se najprej potrdijo mandati novo izvoljenih članov občinskega sveta in tudi novo izvoljenega župana. Vkolikor sta te dva mandata v isti osebi, to se pravi mandat župana in pa mandat občinskega sveta, se pač novo izvoljenega župana pozove, da poda izjavo. Po podani izjavi se o tem obvesti občinsko volilno komisijo. Občinska volilna komisija pa v skladu z zakonom o lokalnih volitvah ugotovi mandat naslednjemu kandidatu z te liste, to se pravi na podlagi pridobitve 8 mandatov. Tako da volilna komisija bo o tem pač odločila in obvestila občinski svet. Hvala lepa. Smo že pri 6. točki, kako smo pride danes. Pod 6. točko dnevnega reda je imenovanje komisije za mandatna vprašanja volitve in imenovanja. Ob tej točki je župan na podlagi 7. člena poslovnika občinski svetu sklical sestanek nosilcev kandidatnih listin, s katere so bili izvoljeni člani občinskega sveta. Na sestanku je Janez Hrvat pojasnil, da bo na seji podal predlog za komisijo za mandatno vprašanje volitve in imenovanja. In te predlogi so naslednji. Blaž Knific, predsednik, Bogdan Janša, član, Žiga Židan, Branislav Volk, Ana Adžajič. Prosil bi pa tudi ostale svetnike, če imajo tudi sami kakšen drug predlog. Če drugega predloga ni, bomo predlagane kandidate dali na glasovanje. Bi prosil. A ja, še sklep imamo. Imenuje se komisija za mandatna vprašanja
volitve in imenovanja v sestavi Blaž Knific, predsednik, član Bogdan Janša, Žiga Židan, Branislav Volk, Ana Adžajič. Ena se vprašujem. In bi prosil to, da gre na glasovanje. 15 za. Smo ob zaključku seje in bi prosil ob zaključku seje, da gospod župan pač da zaključno besedo v zvezi s svojim delom in pripravo predlogu kandidatov za člane delovnih teles občinskega sveta v skladu z odlokom delovnih teles občinskega sveta občine Kranjska Gora. Najprej bi rad vse svetnice, svetnike, člane občinske uprave, pa tudi ostale prisotne v dvorani, res lepo pozdrav. Jaz sem izredno vesel in ponosen, da danes pred vami sedim kot novi župan občine Kranjska Gora. Jaz sem v občino Kranjska Gora zaljubljen, občino Kranjska Gora imam rad in vem, da si nalagam veliko odgovornost z mestom župana, ki pa obljubljam, da se jo bom trudil upravičiti, da bom z vso svojo močjo in energijo delal za dobrobit te doline, ljudi, ki v njej živijo, da bom probal povezovati ljudi, da bom probal ustvarjati sinergijo in da bomo skupaj z vami in občani in občankami to našo dolino popeljali za novo energijo v nove čase, v novo ero in v nov zagon. Jaz čestitam vsem svetnikom, ki ste bili izvoljeni v občinski svet. Posebej čestitam novim obrazom, 10 vas je. Jaz sem ponosen na vas, da ste se odločili za to naporno in častno mesto svetnika Kranjske Gore, da bomo skupaj soodločali in ustvarjali prihodnost v naši dolini. Jaz se še enkrat zahvaljujem vsem vam in vsem občankam in občanom, ki ste mi izkazali podporo s tako velikim številom glasov, ki ste mi jih namenili za mojo kandidaturo. Jaz bi res rad to številno podporo upravičil. Upravičil bi rad tudi tistem, ki me niso volili. Rad bi dokazal vsem, da sem pravi človek za mesto župana Kranjske Gore. Jaz vam kaj v današnji primopredajni seji, kaj drugega nimam povedati. Mi dva sva z bivšim županom Juretom Žerjavom in člani občinske uprave opravila primopredajo, zapisnik in vse, kar paše zraven. Vse to je bilo opravljeno v prejšnjem tednu, tako da mislim, da je šlo, kar se papirjev tiče, gladko. Jaz upam, da bo delo, ki je pred nami, steklo, da se bomo lahko naslonili tudi na izkušene svetnike, ki so že delovali več mandatov v tej občinski strukturi, in pričakujem, da mi boste konstruktivno pomagali, da boste podprli naše dobre predloge. Seveda bomo pa mi in tudi jaz osebno kot župan vaše dobre predloge sprejemal in jih podpiral. Tako da, kar se tiče mene, sem pripravljen na dialog in pozdravljam vaše sodelovanje z mano in z našo svetniško skupino. Za konc bi rad vsem skupaj čestitev, tudi občankam in občanom, ki gledajo to sejo po televiziji. Vam bi pa za današnji dan zaželil srečno in uspešno delovanje
in bi vam zdaj le ob tej priliki za eno podelila v znak dobre volje ene par šopkov, da bomo začeli majčkan bolj z okusom, z pridihom, pridihom, z vonjem po rožah. Tako da, kakor za kjerga, mislim pa, da bo vsem zadišen tale šopek danes. Hvala lepa gospodu županu za spodbudne besede in bi prosil, da upravičite to z predihom rož, čeprav je jesen pred nami. Jaz mislim, da je s tem zaključujem uradni del seje in bi prosil, da smo tudi v prihodnje čim bolj tako zbrani in produktivni. Hvala lepa in srečno.